Zdrav, moje ime je Vid Sedej in gledajte me na Potencial moje mladosti, kjer bomo malo pogledali v zakulisje TEDx dogodka v Ljubljani in še kakšna osebna prispodoba na svet za vse mlade, ki tole oddajo spremljate. Uživajte. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v še eni oddaji Potencial moje mladosti. Ne boste verjeli, kdo je pa danes z menoj. In sicer je tukaj aktualni predsednik TEDx Ljubljana, Vid Sedej. Dober dan. Vid, a sem pravilno naglasil izgovoril vse? Vse je pravilno, da. Res sem vesel in hvaležen, da si se odzval mojemu vabilu. Ja, hvala. Sploh glede na to, da v bistvu ste šele niti ne cele 2 dni, niti ne 48 ur od grand finala, bova rekla, TEDx Ljubljana dejanske izvedbe. Ampak dela v ozadju tega je pa, to nam boš zdaj sam opisal proces, pa povedal, je pa si predstavljam ogromno in čez celo leto. Kako izgleda biti predsednik TEDx Ljubljana? Ja, najprej hvala za povabilo, Veselje. tudi tebi, da sem lahko danes tukaj z vami. Predsednik TEDx Ljubljana društva. Težko bi to opisal z eno besedo. Definitivno je bila pa to ena res izjemna izkušnja letošnjega leta. Jaz mislim, da nekako, ko sem se pridružil temu društvu, nisem pričakoval, da bo ta društvo na eni strani mi toliko dalo, na drugi strani tudi, da bo vseeno zelo naporno. Ampak mislim, da zdaj tukaj, še ne 48 ur po samem grande finalu, kot si rekel, lahko rečem, da smo odlično z ekipo speljali dogodek, da je bilo fantastično, več kot 1300 ljudi je bilo z nami ta večer, tako da res kapa dol celi ekipi, še zmeraj ne moram verjeti, v bistvu prvič sem bil član nekega takega društva, kjer je dejansko 40-50 prostovoljnih duš delali celo leto za to, da bi dejansko ta event tudi uspel tako, kot je na koncu. Tako da super, tudi hvala, da si prišel tudi ti nas pogledati. Zahvaljujoč tvojemu povabilu. Tako da res super izkušnja in verjamem, da lahko z isto ekipo naslednje let naredimo še boljši dogodek. Jaz bi rekel tako, da si ljudje ali pa, bom rekel, navadni smrtniki v tem kontekstu malo težko predstavljamo, kaj vse pomeni organizacija tako obsežnega dogodka, ne. Pa ne govorim samo v smislu velikosti, torej, da je to ena večjih dvoran, ne, nasploh pri nas, da v bistvu je toliko obiskovalcev, toliko nastopajočih, ampak bom rekel po pomembnosti tega, ne. Pa mogoče me zanima ena stvar, kako ti to opažaš. Recimo v Ameriki, ne, predvsem, ko vidiš pri nekomu badge TEDx speaker, ne, sploh na kakšnem LinkedIn profilu ali pa v podpisu maila, ima to res velik pomen. In s tem se nosi tudi neko odgovornost, ne, to je iz enega vidika, iz drugega vidika pa ta širši družbeni smisel in kontekst, ne. Ker tukaj gre za neke prebojne ideje za družbo, ne samo za posameznika, ne. Kako ti gledaš na to, da si bil del take zgodbe? Kot predsednik si vseeno imel neko ključno odgovornost za izvedbo in sporočila. Ja, zdaj mogoče samo tako, da malo razložim, se pravi TEDx dogodek, s tem X-om zraven, je v bistvu, so lokalne skupnosti, ki organizirajo, potem pa obstaja ta kanadska verzija TED Talka, ki je pa v bistvu največja na svetu. Zdaj TEDx Ljubljana kot društvo se označuje oziroma je med največjimi TEDx društvi na svetu. In tudi ta naš dogodek v Ljubljani je v bistvu med največjimi TEDx dogodki v svetu. To je mogoče ena taka res, mislim, posebna odgovornost. Tudi omenil si kot Cankarjev dom, res Galusova dvorana je definitivno pač nek, bom rekel, višek kulturna ustanova v Sloveniji. Tako da tukaj bi se mogoče na tem mestu še enkrat zahvalil prejšnjemu gostu, ki nas je pripeljal nazaj v kulturni dom, v Cankarjev dom, v Galusovo dvorano. Res se bomo trudili, da tukaj tudi ostanemo. Je pa to v bistvu že na začetku leta en poseben izziv, da napolniš tako dvorano. Nenazadnje lahko, mislim,
da bi tretjino mest bilo samo polnih, recimo v taki dvorani, bi to kar malo žalostno izgledalo. No. Tako da je, bom rekel, dodaten pritisk iz tega vidika, ampak jaz mislim, da ekipa je več kot sposobna take zgodbe peljati tudi naprej, mogoče na neki točki probamo še kaj bolj ambicioznega, ampak že tako v svetu TEDx društva mislim, da je ljubljansko kar eno bolj takih ambicioznih svojimi pilotnimi preizkusi, pa na avionu, pa v jamah, pa v rudnikih, pa tako naprej. No. Tako da res mislim, da bomo mogli še malo izven boksa razmišljati, kaj bi v naslednjih letih pripeljali, da še malo bolj posebno. Super. Všeč mi je ta miselnost, vedno gledamo naprej. Ne gre se to, da človek verjetno ne bi bil zadovoljen s tem, kar smo ustvarjali, pa imamo, ampak vedno je lahko še kaj dodatno, drugačne, boljše, ostati redoveden, lačen novih stvari. In bi rekel, da v tem kontekstu tudi ni naključje, da ravno ti danes sediš tukaj z mano, oziroma v vlogi predsednika TEDx Ljubljana. Glede podatka, da je, bom rekel, TEDx Ljubljana kot lokalno društvo eden večjih oziroma dogodkov, to tudi mene zdaj ta podatek fasciniral, ker gre za eno globalno zgodbo. In tako, kot si rekel, recimo napolniti tako dvorano s tako prezenco, neko auro, je podobno, kot če bi imel, ne vem, v športnem kontekstu, če kdo športnik nas posluša, ne vem, finale Lige prvakov na velikem stadionu, pa bi imel tretjino samo zapolnjenih sedežev. Si predstavljam. Zdaj me pa zanima, greva korak nazaj. Kako je to izgledalo, ko je priložnost prišla do tebe? Pa jaz sem nekdo, ki verjame, da ljudje ustvarjamo priložnosti aktivno, z neko svojo proaktivnostjo, verjetno si do tega prišel. In zakaj si se odločil za to? Kaj se ti je takrat švigalo po mislih? V bistvu, ja, ko se je pojavila ta priložnost, imel sem par pomislekov, oziroma takoj sem rekel ja. To mogoče porazstavljam, vedno sem imel to mentaliteto, da se najprej rečem ja, pa razmišljamo. Bom že potem našel način. Definitivno prva stvar je bila, da sem se tudi, bom rekel, zelo doma posvetoval. Je to ena odgovornost, ki jo si na nek način lahko privoščiva časovno. Drugač pa jaz mislim, da tukaj je bila predvsem, kaj sem razmišljal, je bilo predvsem to, da mislim, da lahko, vedno sem želel več dati nekaj nazaj skupnosti, čeprav sem malo klišejsko to sliši. In verjamem, da kar me je nekako glavno gonilo, je bilo, da poleg tega, da damo družbi nekaj nazaj, da tudi probam pomagati ali pa v pravo smer upeljati tudi naše člane. So to mladi, ambiciozni študentje, tudi dijaki med prostovoljci, ki imajo neko vizijo po nečem več v življenju, in se mi zdi, da je TEDx Ljubljana kot društvo kot tako res lahko ena odskočna deska tudi za delodajalce, za, ne vem, sodelovanje, da se naučijo soft skillov, da se naučijo komunikacije. Predvsem pa ena stvar, ki me je v bistvu tudi gonila, je to, da je to nekakšen lahko za te iste člane res neka prva vodstvena ali pa odgovorna vloga, kjer pa ne bo noben zadaj z bičem čakal, da jih kaznuje ob prvi napaki, spodrsljajo, in tudi nekako to kulturo ali pa to zamiselnost sem hotel tudi upeljati, da dajmo si upati nekaj probati, dajmo upati nekaj poizkusiti novega, malo bolj odštekanega, da vidimo, okej, a lahko proba, se lahko nekaj novega naučimo, v vsakem primeru se bomo nekaj novega naučili. Tako da sem tudi v tej vlogi želel, da naše vodje, vodja marketinga, vodje organizacijske, da so čim bolj sproščeni v svojih odločitvah, pa da se, tako kot sem rekel, nekaj novega naučimo, če slučajno kaj se ponesreči. Tako da mislim, da je res taka zelo lepa odskočna deska lahko za naprej, ali za karierno, ali pa čisto, da si nabereš neka nova poznanstva. No, in odlično izhodišče. Veseli me, da imaš tak pristop. Danes veliko poslušamo o tem, kako mladi ne želijo delati, da so, bom kar rekel, leni, neambiciozni, ne vključijo se v neke delovne okolja in strukture. Ampak po drugi strani pa jaz delam z obemi, bom rekel, z industrijo, z gospodarstvom, z šefi, vodji in tudi z mladimi. In vidim, da je velika vrzel razumevanja. Mladim je potrebno dati nek okvir odgovornosti in priložnosti. In se mi zdi, da ravno to si jim ti skozi ta projekt dal. Ja, se mi zdi, da je to ena taka stvar, ki, bom rekel, manjka mladim, se pravi neka
nek poligon, ker tudi je ta vrzel v razumevanju. Definitivno niso vsi mladi leni. Tudi zanimivo mi je bilo res, ko sem se pridružil, v bistvu koliko mladih je toliko zagnanih. Tako da jaz bi prej rekel, da tako, kar si omenil, je vrzel med razumevanjem, ampak definitivno je pa ogromno mladih, ki bi radi preizkusili nekaj novega, ki si to upajo, ampak mogoče niso v primernem okolju, da kaj takega. To si dobro povedal. In ravno v tem kontekstu bo tudi nadaljevala, ampak po čisto kratkem predahu, gledalke in gledalci, ne zamuditi nadaljevanja tega res zanimivega pogovora z Vidom. Dobrodošli nazaj v tem super zanimivem in koristnem pogovoru, debati. Odkrivava veliko različnih tem z Vidom Sedejem. Vid, še enkrat za tiste, ki so se mogoče malo pozneje priključili, torej predsednik TEDx Ljubljana. Vsakič, ko to izgovorim, mi je tako malo, ker dobim, rekel, kurjo polt. Res, jaz kot nekdo v svetu posla, vem, da je to neka stvar, ki veliko pomeni. To sva že načela. Sva načela tudi v kontekstu mladih ljudi, posameznikov, prostovoljcev. Prideva še malo do tega dela izza odra, ki je zelo zanimivo, izza zastorov, ampak me zanima ena druga zadeva. Kakšen impact je imel TEDx Ljubljana na vse tiste udeležence v dvorani in širše? Kaj ste pravzaprav s tem trudom naredili kot nek, bom rekel, v širšem kontekstu družbe, prebojnih idej? Po tvojem mnenju pač. Jaz mislim, da takoj, ko smo v bistvu nekako, ko so zavese padle in ko smo se nekako podružili v zaodrju, je bilo predvsem videti ogromno enih v prvi vrsti pristnih nasmehov, zadovoljstva med govorniki. Vsi so tudi izrazili res ekstremno zadovoljstvo in veselje, da so se pridružili temu projektu. Vsi so tudi čez leto izjemno garali, tudi govorniki, ne samo prostovoljci in člani društva, da so lahko vstopili na ta oder. In jaz mislim, da smo podelili v družbo ogromno enih dobrih idej, ki so, dajmo reči temu, nek uvod v dodatno novo razmišljanje, v širjenje obzorij vsakega posameznika. In tudi nekako govori so narejeni vedno na način, da lahko v bistvu vsak posameznik v dvorani najde neko tisto idejo, ki jo lahko takoj začne implementirati, bodisi s prehrano, z umetno inteligenco smo letos slišali, razmišljanje o šolski prehrani strani gospoda Jezerška. Tako da jaz mislim, da je ideja, ko pomagamo formulirati te govore, definitivno to, da bi vsak v dvorani, ne pri vsakem govoru, ampak vsak v dvorani vsaj z eno idejo šel ven iz nje. Tako da jaz mislim, da nam je to letos uspelo. So bili govori, ki so bili z bučnejšim aplavzom sprejeti, govori, ki so bili z mogoče malo manj bučnim aplavzom, vsi so bili pa dobro sprejeti. In mislim, da je obiskovalcem definitivno ostala kakšna ideja, ki jo lahko implementirajo že takoj naslednji dan, če ne isti. Kar je konec koncev tudi neka zelo pomembna iztočnica te zgodbe, da lahko nekaj implementiramo. In zanimivo, ker si omenil nov način razmišljanja. Kaj zate to pomeni? Kako si ti vidiš družbo prihodnosti? Kako jaz vidim družbo prihodnosti? Vem, da je široko vprašanje, ampak gotovo si v tem kontekstu tudi razmišljal, ko si prevzel to vlogo. Definitivno. Jaz družbo v prihodnosti mogoče vidim malo drugače kot veliko drugih ljudi. Jaz mislim, da bo nekako zdaj, če smo že aktualni z dobo umetne inteligence, jaz mislim, da ne bo zdaj kar čudežno nadomestila 99% poklicev. Jaz mislim, da bomo se kot družba premikali v neko samostojno odgovornost in avtonomijo. Se pravi, da bo vsak v bistvu lahko do neke mere odločal o svoji svobodi, kdaj dela, kje dela, na kakšen način dela, koliko je pri tem učinkovit, kakšno orodje uporablja. Na strani, bom rekel, gospodarstva ali pa naročnikov, zdaj smo že v tem gospodarskem svetu, pa mislim, da bojo podjetja pričakovala
hitreje, več, ceneje, pa v bistvu, da bojo iskale nek takojšen odziv. Se pravi, takoj, ko nekaj rabim, več bo teh nekih ad hoc stvari, se pravi stvari, ki so s kratkim časovnim rokom. Tako da jaz mislim, da kot družba na strani posameznika, ja, gremo v neko večjo avtonomijo, samoodgovornost, na drugi strani pa strani, bom rekel, podjetij in sistemov, se bo pa hitreje vse skupaj premikalo. No. Tako, jaz mislim, da bo tukaj umetna inteligenca igrala neko največjo vlogo, da bomo na žalost ali pa za nekatere na srečo se kot družba še pospešili, ne? Čeprav bi bilo v temu, kdaj bo potem res potrebno najti tisti presek, kdaj pa je mogoče čas, da se kot posameznik umiriš. Tako da jaz mislim, da bo tukaj največji ta premik v družbi prihodnosti. Ampak, če te prav razumem, vseeno gledaš nekako optimistično, da se bojo stvari izboljševale. Veliko je kritik na to, kako sodobno družbeno, predvsem razslojevanje, razdeljevanje, razdelitev nekega kapitala in moči odločanja. Eno tako predavanje je bilo tudi res zanimivo, ko nam je tudi na grafičen način gospod pokazal. Tako, vplive moči, te, bom rekel, povezanosti, in to je mogoče nekaj, ki te malo fascinira, ko vidiš dejansko grafično, ljudje smo taka vizualna bitja. In verjetno si oba mi da tukaj želijo, pa marsikdo, da bi ta svet bil, kako praviš, po eni strani večja mogoče osebna odgovornost, da se vrne, občutek imam, da se je to malo razvodenelo, po drugi strani pa, ja, da smo nekako družba vsaj podobnih možnosti. To se mi zdi pomembno. Ja, jaz mislim, da smo že zdaj nekako v družbi podobnih možnosti. Je pa ogromno vlogo, pa tukaj igra neka mentaliteta oziroma razmišljanje vsakega posameznika, kaj zdaj s temi možnostmi naredi, kdaj se loti nekaj delati s temi možnostmi. Tako da ja, jaz definitivno tudi, če se mogoče malo navežem na govornika, gospoda Alija Žerdina, ki je dobro predstavil, da dejansko smo kot družba bistveno bolj povezani, kot si mislimo, da ne živimo v nekem piramidnem sistemu, ampak smo, kakorkoli se to čudno sliši, smo, ne vem, 3-4 telefonske klice praktično od kogarkoli v Sloveniji, če ne svetu. Fascinantno, ne? Ja. In tukaj mislim, da je na vsakemu posamezniku potem, da pač lahko to izkoristi, da rečem, sebi v prid, nekaj s tem naredi, se uči izven okvirjev, ali pa pač, da nekako ostane v tem sistemu. Definitivno pa, bom rekel, in ene in druge potrebujemo, in ljudje, ki razmišljajo izven okvirjev, pa tudi ljudje, ki razmišljajo v okvirjih. Brez enega ali drugega družba kot taka ne bi obstajala. Tako da se mi zdi, da v vsakem primeru, če bi bili kot družba bolj povezani v prihodnosti, je to definitivno nekaj, kar zelo pozdravljam. Odlično. Tako da upam, da gremo v to smer. Ja, jaz mislim, da ta korak, torej 2 dni nazaj, je bil tudi velik korak, vsaj za slovensko družbo, ker če nas je bilo tam 1300 v dvorani in če je vsak izmed nas, a pa večina izmed nas odnesla nekaj zase, kar lahko implementira in pove še eni osebi in ta oseba prenese to sporočilo naprej, pa dobro, oba vejo, da se kontekst pri tem zelo zgodi in šumi v komunikaciji. Telefončki. Tako, ampak ja, se lahko učinek multiplicira. Definitivno. To mi je všeč pri takih zgodbah. No, me pa zanima, kako se je pa učinek multipliciral v bistvu torej izza zastorov, tisto delo, kako so, vem, da so razni strokovnjaki delali z govorci, od nastopanja do nekih drugih segmentov. Pa me zanima mogoče sam postopek izbora. Voditeljica Klara Eva je uvodoma povedala en zanimiv podatek, tudi jaz tega nisem vedel, da nekje okvirno 200 prijav priroma vsako leto na vaše naslove, oziroma tistega, ki takrat v tem trenutku vodi TEDx Ljubljana. Torej, če recimo, da je to neko povprečje, na koncu je pa na finalnem zboru torej 8 ljudi. Zelo majhen procent. Kaj so bili letošnji ključni kriteriji? Mogoče to ni enostavno odgovoriti, verjamem, da je bilo več pogledov, ampak se mi zdi, da na koncu ste kar zadeli. Je bilo raznoliko, so bili neki ljudje, ki so mogoče malo manj znani, pa je ravno to dobro prišlo do izraza, da so prišli do neke svoje priložnosti. Kako ste vi to razmišljali?
v bistvu, da se navežem, da so bili ljudje mogoče malo manj poznani. Nekako to je ideja, ker jim probamo dati čez TEDx oder glas tudi nekomu, ki ga mogoče drugače nima tako močnega. To je definitivno ena izmed stvari, ki jo pač tudi gledamo, se pravi, da ni oseba preveč že komercialno izpostavljanja in se njegove ideje že širijo, da rečem tako. Druga stvar, ki je tukaj zelo pomembna, in to je tudi pravilnik same te organizacije, da se govori ne smejo ponavljati. Se pravi, ideja, ki se širi na ljubljanskem TEDx odru, se načeloma nikoli v zadnjih 16 letih ni tukaj ali v neki ožji regiji delila na TEDx odru. Pardon, je lahko sorodna ideja, ne sme biti pa identično sporočilo, ali kako si? Ja, tako je. Se pravi, sorodna ideja je lahko, a ne, zdaj o umetni inteligenci bomo najbrž v naslednjih letih še kdaj slišali, ampak definitivno ne sme biti nekak ta zaključna ideja, ki jo lahko posameznik odnese iz dvorane. Take away, recimo. Take away sme biti identičen preteklim. No. Čeprav tudi že pri sorodnih, bom rekel, tematikah smo zelo previdni, ker je lahko hiter v samem govoru, je lahko hiter neko prekrivanje z govori v preteklosti. Tako da to je definitivno en tak zelo velik kriterij. Naslednji so seveda ne sme, ogromno imamo enih zgodb, ki so motivacijske, inspirativne, navezane iz osebne zgodbe ali kakorkoli, ampak je tukaj spet zelo strog. Vsaka beseda, ki jo izrečeš na TEDx odru, mora biti preverljiva, znanstveno. Se pravi, to je spet ena taka zelo močen kriterij. Potem je pa tukaj še sama, glede na to, da govorniki praktično za naslednjih 6 mesecev podpišejo neko, bom rekel, namero v sodelovanju, morajo biti motivirani, zagnani, morajo res si dejansko želeti to idejo širiti in to so bili tudi letošnji govorniki. Imeli so močno željo, da predajo to sporočilnost in tukaj je bila definitivno pač ta dodana vrednost, ker se je to tudi kazalo in ko so bili na odru in na vseh vajah in nenazadnje tudi potem, ko so prišli na koncu z odra, se je pokazala ta, kako je breme padlo, hvaležnost, nasmejanost, da je bila to najboljša njihova izkušnja v življenju in tako naprej. In se mi zdi, da tukaj res kapa dol celi govorniški ekipi z Klaro Evo na čelu. Tukaj res so dali maksimalno od sebe in tudi sam, ko sem v bistvu stopil v vlogo predsednika, nisem vedel, da gre dejansko za tako intenzivne priprave. Res sem mislil, da je tukaj bolj, bom rekel, da sam izbor in tako poteka bolj na podlagi, da bi mogoče nekaj pametnega povedal, pa dajmo ga čez ene vaje, ampak ne, dejansko ima vsak govornik več kot 6, 7, 8 vaj z ožjo ekipo, 1 na 1. Potem še generalka 2, tako da je dejansko res ogromno enega truda, tudi strani govornikov. Si predstavljam in če se malo pošalim, če bi vedel, kaj te čaka, mogoče ne bi bil tvoj dat tako instantan. Mogoče res. Včasih je boljše v življenju. Mislim, da je na koncu, da bi mogoče malce dlje razmišljal. Bi pa vseeno sprejel, ne? Bi vseeno sprejel, bi pa mogoče malenkost, kakšen dan dlje bi razmišljal. Konec konca tudi zaradi verjetno nekega ravnovesja oziroma neravnovesja, ki to prinese ob vseh. Tako da v zadnjem delu bo majčkeno povedal še več o tebi, o vidu kot osebi, ne samo predsedniku TEDxa, ampak to sledi po res kratkem predahu, tako da gledalke, gledalci, vidimo se kmalu, ne zamuditi zadnjega dela tega zanimivega pogovora. Dobrodošli nazaj, čaka nas nažalost še zadnji del mojega pogovora z Vidom. Vid sedaj je z mano, za tiste, ki ste se mogoče le priključili, predsednik TEDx, to so danes že nekajkrat povedali, in verjamem, da ti nič ne škodi, če slišiš to večkrat, verjetno ti človeško, da ti tudi malo to polaska. Mičken. Seveda je normalno, ampak zdaj bova pa stopila majčken nazaj izven okvirja TEDxa, ker se na to spet vrneva na koncu. Ampak kdo je Vid dejansko izven TEDxa? Vem, da si družinski človek, tudi v bistvu lastnik marketinške agencije,
Ampak povej ti malo več o sebi in svojem življenju, kako to izgleda in ta ravnovesje, kako ga ujameš med vsemi temi vlogami, kako balinaš med njimi. To je tako vprašanje, ki mislim, da bo kar ene par oddaj razvlekla. Ampak Bova še kakšno posnela. zamenjala. Mogoče je vid izven TEDxa. V prvi vrsti mož, oče 3 otrok. Torej, to sta seveda dve najbolj pomembni Najbolj vlogi, ne? pomembni vlogi, definitivno. Vedno sem imel, vedno je bila želja pač ustvariti svojo družino, veliko družino. Tako da je tukaj definitivno tudi ta dodaten pritisk, kako to vse usklajevati. Poleg tega, ja, kot si omenil, tudi ustanovitelj in direktor marketinške agencije, kjer je tudi v bistvu to, bom rekel, trenutno moj 4. otrok, ne. Ja. Tudi najstarejši, s svojimi 10 leti. Okrogla? Okrogla. Imeli oblet. Tako, prejšnji mesec. Hvala. Kar se tiče pa mogoče glavne, bom rekel, tukaj nekaj ideja, kako to balansiram. To sem se v bistvu naučil par let nazaj, 3 leta nazaj, ker sem pač nekako zavestno videl v sebi, da ni toliko problem usklajevati vse te dolžnosti, od zdravniških obiskov, roditeljskih sestankov, treningov, plesnih, ne vem kaj, do biti tudi nenazadnje, kar se da, dober partner svoji ženi, pa nenazadnje tudi direktor in potem predsednik, biti aktiven v vseh teh stvareh je v bistvu glavna stvar, ki sem se naučil, je reči ne. Čeprav na take ideje izven boksa. Meni nisi rekel ne, zato sem ti hvaležen. Izven škatle takim idejam rečem vedno ja. Super. Ne sem se pa predvsem naučil reči osebam, ki negativno vplivajo na moje razpoloženje ali pa na mojo energijo. Nekako sem se naučil brati to energijo oziroma začutim, kakšno energijo ljudje okrog mene oddajajo. Mogoče se sliši malo šarlatansko, ampak dejansko naš 6. čut v vsakem posamezniku ti lahko res diktira, s kom se druži, s kom se ne. Sem močno prepričan v sporočilo, da si oseba, s katerimi se družiš. Oziroma, ne, imamo tisti nek pregovor, Ja, da si poglej mi skupek 5 oseb. ne. povprečje 5 Ja, oseb, ja. s katerimi se družiš. Ja, tako. Tako da jaz tukaj predvsem naučil sem se reči ne, tudi mogoče kakšnim bolečim, da rečem, odnosom. Rečeš ne in takrat v bistvu dobiš neko dodatno energijo in čas in prostor, da lahko večkrat rečeš ja stvarem, ki te pa polnijo. Ja. Tako da jaz mislim, da je bila to nekako glavna in tudi še vedno je to moje glavno vodilo. Če vidim, da nekaj pobira več energije, bodi si odnos, situacija, delo, kakorkoli, naročnik, prijatelj. Kot jo daje nazaj, ne? Tako. Se pravi, če ti vzema več, kot ti jo daje nazaj, jaz mislim, da je tam neka črta, kjer pač tvoj trud ali pa fokus se raje usmeri drugam. No? In mislim, da tukaj je tudi iz vidika izgorelosti, mislim, da je dejansko bolj pomembno, ne toliko fizična izgorelost, seveda skrb za zdravje, zelo pomembna stvar, ampak mislim, da je bolj pomembno mentalno zdravje. Mislim, da je tukaj dosti bolj pomembno, s kom deliš svoje trenutke, energijo in da je v bistvu manko tega ali pa če ti nekdo tega preveč spije, pripelje posledično do neke tudi fizične izgorelosti. Ne bi se mogel bolj strinjati, nimam kaj za dodati. Mogoče bi dodal samo to, da ja, nekako se zdi, da je to izgorelost, izgorevanje, danes postaja kot nek taka še en buzzword, ne. Nažalost, tako izgleda, ker je veliko tega, ampak nažalost pravim zato, ker v bistvu veliko situacij teh je pa realnih, ne. In ravno na račun vsega tega, kot praviš, hiter tempo je, veliko odgovornosti, mogoče se ljudje malo smo izgubili tiste vloge v neki družbi, iščemo neke nove paradigme, ne, in hkrati pa, tako kot praviš, veliko enih možnosti in priložnosti, a ravno te priložnosti lahko pasti, ne. In tako kot si rekel, naučiti se reči ne, ampak ne iz nekega pozicije egota, neke vzvišenosti, ampak enostavno ščititi sebe in svojo energijo in čas, ne.
In jaz bi rekel, jaz se popolnoma strinjam s tem, tudi jaz sem se zgrda mogel te stvari naučiti, pa še vedno se učimo, ne? Smo vse življenjski učenci. Ampak kaj bi pa ti recimo kot zdaj zanimivo, ne? Pri vseh teh izkušnjah, da jih niti 30 še nisi dopolnil, ne? Kar fascinantno, ne? Človek bi mislil, da se pogovarjamo z osebo. Zgledam starejš, ne? To ne. Nisem pravi za ocenjevanje tega. Jaz to delujem bolj po energiji, tako kot ti, ne? In se strinjam tudi s prej navedenimi zadevami, ne? In ravno to si odprl zanimivo temo, zgodbo, koristno za naše mlade poslušalce, ki jim je v končni fazi ta oddaja najbolj usmerjena, ne? Namenjena. Kaj bi ti svetoval neki mladi osebi, ki ima danes toliko priložnosti, en klik stran, kot si rekel, online, se zdi, da imaš vse na dlani, mogoče tudi veliko nekih false offerjev, a ne, kaj se vse da danes narediti na hitro, tako naprej. Tukaj se mi zdi, da to so ene pasti, ki mogoče vseeno so jim mlajši danes bolj dovzetni. In kaj bi ti svetoval, konec koncev si tudi oče, ne? Boš tukaj tudi v tej smeri verjetno razmišljal, kako vzgajati svoje otroke v ta svet in kaj bi tukaj svetoval recimo zdaj mladim posameznikom 15 plus 20-25 let, ki so v fazi največje ustvarjalnosti in razvoja? Jaz, če bi se vrnil nazaj nekako na začetek moje karierne poti, bi v bistvu dosti podobnih odločitev sprejel in ena izmed glavnih stvari, ki so me mogoče pripeljale kakšen korak naprej hitreje, so bili izbor mentorjev, se pravi mentorstva. Jaz tudi velikokrat ljudje gledajo na vlogo asistenta ali pa asistentke kot nekaj slabšalnega. V bistvu je to za moje pojme, za mladega neka pozicija, ki je dejansko ena izmed najboljših. Se pravi, biti asistent nekemu direktorju, ker to zelo hitro lahko priješ do dostopa do zelo močne osebe. Biti asistent nekej osebi, ki je, ne vem, direktor ali pa middle management v nekem podjetju, si blizu nekih hitrih odločitev, težkih odločitev, pogajanj, se pravi, si na ta način gradiš mrežo. Druga stvar, ki v bistvu jo ne da jo zagovarjam, daleč od tega, ampak definitivno pa ni toliko škodljiva, kot je predstavljena, je neko pro bono delo, da se dokažeš. Ne govorim zdaj o enoletni brezplačni praksi, govorim pa o nekem brezplačnem testnem delu, dvotedenski preizkušnji, kakorkoli, da dokažeš svoje sposobnosti. Preden pač lahko zahtevaš pa nekaj več, da rečem. Mladi se tega kar branijo. Jaz sem delal skoraj 1 leto brezplačno v marketingu, preden sem pač začel računati za to. Konec koncev tudi ti videl, če je to zate, ne? Tako. Vidiš, če je to zate, vidiš, če si v tem lahko dober in tudi ne nazadnje rezultate dosti bolj nagrajujejo podjetja. Tretja, mogoče zadnja stvar je pa ne si zapirati vrat. Povezujte se, povezovati se je treba z ljudmi, nikoli ne veš, kdaj je naslednji človek, s katerim se povežeš, bo mogoče ne danes, ampak čez 5 let na neki poziciji, ker če boš ti imel z njim dober odnos od začetka, da si ne zapiraš nekih vrat zaradi nekih nesmiselnih konfliktov, se ti to lahko res obrestuje na dolgi rok. Tako da to so nekako te 3. Mislim, da so torej, kdor bo poslušal, res odlična vodila. In ta zadnjo bi se navezal, ta socialna mreža, ki jo imaš, se mi zdi, to je ena iz ključnih 3 možnih kapitalov sodobnega človeka, ne. Eno je tangible assets, neki denar, ampak tukaj socialni kapital, s kom neguješ in kako globoke, ne le površinske odnose, ne. Jaz tudi recimo, ko delam s strankami, ne vem, tudi recimo LinkedIn, ko postavljamo kakšne strategije, vedno povem, da prva stvar je LinkedIn, si ga moraš vzeti kot grajene odnosov z ljudmi. Iz te paradigme izhajati, ne kot promocije, ne. In to je ta socialni kapital, ki mislim, da je mladim res pomembna stvar, pomembno sporočilo, ampak vseeno, da damo tudi tebi priložnost, da poveš, kaj vi znotraj agencije mogoče na hitro počnete in predvsem, če bi te kdo želel kontaktirati za kakršnekoli bodoče projekte, kje te lahko dobi, kje te najdejo, kje te poiščejo, kje si vse prisoten. Najlažje me poiščete na LinkedInu, bo zdaj tudi Damjan kaj pomagal zrihtati. Tako da definitivno na LinkedInu, res tudi ne samo jaz, tudi drugi
smo zelo dostopni, a ne, tudi za mlade. Drži. Prav, ne zapirajo, ni nekih neodgovorov in tako naprej. Mladi nas lahko kontaktirajo, mirne duše. Drži. Kadarkoli. Tako. Tako da LinkedIn, e-mail, spletna stran, ki je trenutno v prenovi sicer. To v agenciji imamo vedno stvari v prenovi. Ja, tako je. Mislim, Kovačev Kobila je jedna ja. bosa. Drugače pa kot marketing agencija, pa v bistvu in-house tudi v samo imenu, hočemo delovati za podjetja kot interni oddelek in na ta način tudi delujemo. Imamo svojo metodologijo dela, ki to zelo uspešno tudi z rezultati podkrepimo in zagovarjamo, tako da v bistvu smo nekako idealen partner za podjetja, ki imajo manjša ali pa okrnjenja ali pa nimajo marketing oddelka v svoji firmi, pa bi radi pač to na nek visok nivo spravili. Kot zunanji interni oddelek, podaljšana roka. Podaljšana roka. Torej, in-house agency bo dovolj, če pogooglamo, tudi na social mediji si predstavljam, ste prisotni tudi na ostalih omrežjih, tako da lahko pogledajo tudi vaše projekte. Tako, definitivno. Vid, kaj ne rečem? Ena negativna edina stvar tega pogovora, da je res prekratek. Tako da jaz mislim, da bomo mogli kdaj narediti še eno nadaljevalno serijo. Mislim, da se res lahko mladi, ki so si to kdaj pogledali in si še bodo pogledali, na srečo tudi lahko na YouTubeu, on demand, bojo res dobili konkretna prizemljena sporočila nekoga, ki je res stvari dal čez v praksi. Če daš čez agencijsko življenje, po mojem mnenju, veliko tega vidiš, na trgu doživiš in pri 29 letih v vlogi očeta, partnerja, moža in direktorja in zdaj še predsednika TEDx Ljubljana. Tako da hvala za tvoja neprecenljiva sporočila, izkušnje in modrosti našim gledalcem in do naslednjič. Seveda. Drage gledalke, gledalci, vi, ki nas spremljate od doma, kjerkoli, torej, evo, smo na koncu še ene zanimive oddaje in obljubim vam, da bomo pripeljali še veliko zanimivih gostov iz prakse z pomembnimi sporočili. Zaenkrat pa hvala za spremljanje in se vidimo naslednjič.